Ste pogledali moj zadnji video, tisti z ribolovom na Lošinjo? No, na koncu videa napovedujem en spomladanski short jigging. Pa bom dal zdaj ta kader noter. Vidimo se, po mojem, na kakem spomladanskem short jiggingu. Mislim, je že kar malo naprej uhajajo. Ampak ja, kam še, ne vem, bomo videli. Mogoče na kakšne preverjene pozicije, mogoče kaj novega. Odvisno, kako bo veter zapihal. Tako, zapihala je zelo močna burja in me odnesla znova na šolto. Pretežno oblačno, ponegdje kiša, u Istri sunčanije. Vjetar umjeren, jak na udare i olujan, sjeveroistočni i sjeverni. Na Jadranu jaka bura s olujnim podnova lebita i orkanskim udarima. Temperatura između 8 i 13, na Jadranu od 13 do 17 stupnjeva. Lijep pozdrav iz Hrvatskog autokluba. Zbog orkanske bure za sav promet zatvorena je autocesta A1 između Čorova, Sveti Rok i Posidarje, državna cesta Maslenica-Zaton-Obrovački, Jadranska magistrala od Senja do Starigrada, Omiška obilaznica te Paški most. Samo za osobna vozila otvorena je autocesta Rijeka-Zagreb između Čorova, Delnice i Kikovica, državna cesta Gračac-Zaton-Obrovački, Karin. Na graničnim prijelazima Bajakovo i Tovarnik pojačan je izlazak teretnih vozila uz višesatna čekanja. Zbog loših vremenskih uvjeta na moru u prekidu su brojne trajektne i katamaranske linije. Želim vam sretan i ugodan put. Moram priznati, da sem vesel, da sem bil pikico predrzen in sem na ribolov šel že danes, kljub temu, da je bila močna burja napovedana. Sploh zaradi tega, ker imam namen loviti na zahodni strani otoka, burja pa kot veter piha z severno-vzhodne strani. In imam eno tako lepo zavetrje tudi, pa poglejte, no. Morje izgleda zaenkrat fantastično. Si skoraj ne bi mogel lepšega zaželeti. Čeprav, če bi bili malo večji valovi, bi bilo še pikica boljše, no, ampak bi rekel, da je fantastično. Ker na celini tam pa je bila žalost, ne. Pak je že, mislim, da tretji dan odrezan od sveta, Sveti Rok je bil zaprt. In ja, evo, danes mi je ostalo par ur ribolova še, ker mi je večino časa vzela pot, pol imam pa še jutri, petek, pa sobota, mogoče v nedeljo, odvisno, da bom šel na trajekt, ampak bom šel bolj zgodaj, tako da jutri pa soboto še pa nameravam loviti celi dan, pa tudi vreme je dosti boljše napovedano, oziroma burje več ne bo, no, je izboljšanje na tem področju. In ja, bomo videli, ne, kako bo. Predvsem pa sem še malo forsiral, ker je za danes polna luna, pritisk je sorazmerno nizki, oziroma danes naprej samo še narašča, oblačno vreme, tako da perfektni pogoji, no, pa da je bila burja par dni pred tem, no. Vse se je lepo poklopilo, no, tako da bi moralo to nekako v teoriji špilati. Zdaj v praksi pa ni druge, kot da gremo pogledat, ne.
Oh. Ja. Upam, da se malo vije. Ni šlo na FG vozilo, to me je bilo najbolj strah, ker tisto si ponavadi najbolj očitam, da sem ga slabo zvezal, ampak tu za robom je bil ta ključni fajt, tu ponavadi, ko moraš največ muda pokazati, ne, ampak mogoče sem šel malo preveč all in z to opremo, pa bi mogel še malo pustiti, ampak iskreno nimam plana, nimam ideje, kaj bi z njo naredil, no, da bi jo spravil varno ven, nazaj noter, jo odhaklo. Tako da tune, oziroma ja, tune, imel sem ta en fajt, ki je bil najlepši fajt celega življenja, ampak zdaj pa me lahko malo pustite pri miru, pa mogoče ciljam na kakega gofa raje ali pa zobatec, kirnja, luc, karkoli. Samo prosim, dajmo en taki pakt skleniti, no. Pa se pustimo malo na miru, no. Ampak ja, s prve šuz. Podijo. Nora. Džig pa bo izpadel hitro, v to sem pa prepričan iz te tune, tako da vse bo vedel. Ta video je malo drugačen, zato ker se mi je pridružil kolega Deni, ki ste ga lahko videli v tistem prejšnjem tuna videu.
In mož različnih vzdevkov, mudrovan, bosanac, to je bilo par komentarjev, ko se jih zdaj spomnim in smo se dosti nasmejali na ta račun, teda sem rekel, da moram to povedati. In ja, zdaj smo 2 dni garala, iskala nove pozicije, menjavala pozicije, lovila celi dan in praktično razen tistega luca, ki ga je Deni ujel, nimamo kaj dosti za pokazati v nekem tradicionalnem smislu ribolova, kaj si pa prinesel domov. In mi je super, da do tega tudi prišlo, da lahko mogoče še ta vidik zgodbe predstavim, ker vse to, kaj vidite na YouTubeu, na nekih drugih objavah, zgleda vse lepo, vse tako bleščeče zapakirano, ampak ni nujno tako, ker noben ne bo objavil 11 ur, kak meče džig, pa se nič ne zgodi, ali pa je mogoče malo akcije. Dobro, se včasih zgodi, da vržeš parkrat, pa se takoj nekaj zgodi, ampak po navadi ne poteka na ta način. In je včasih fajn, da malo menjate tudi kakšen pristop, greste morda z nekim kolegom, z ekipico, ker po celodnevnem ribolovu, ko se nič ne zgodi, sploh ko ne vidiš nobene aktivnosti na površini, je mogoče fajn, da ko pade motivacija, da bolj neki drugi pristop nekdo predlaga, reče, ajde, probajmo zdaj malo sardine slidera, naprimer, probajmo to barvo džiga, jaz mislim, da je bil vrejo zdaj silikonc. In se tako malo motiviraš, povzdigneš vmes, pa predvsem kaj dosti naučiš tudi. In dostikrat, prevečkrat se mi zdi, da tudi pozabljamo, kaj je pravzaprav bistvo ribolova, ne? Da se ne nujno na koncu dneva štejejo te ribe, ki jih imamo na suhem, ampak predvsem zadovoljstvo, ki smo ga pri tem imeli. In ja, s to mislijo zaključujem, grem še parkrat vreč, pol pa na trajekt. Pa ja, hvala za vse, se vidimo kmalu in predvsem dober prijem.